24. februar, ob jutranjem svitu se zakonca Ulčar vrneta železniške postaje, kamor sta pospremila sina in babico. V veži samotne hiše ju preseneti znanec, Silvo Plut s sekiro. Mirka Ulčarja zveže, ljubico dobro uro trpinči. Sedem je globih ubodnih ran, dve sta smrtni. Mirku Ulčarju uspe pobegniti in od sosedov poklicati na pomoč. Plutove sledi med tem izginejo v snegu. Več sto policistov, specialci, helikopter, psi, konjeniki. Od ranega jutra traja lov na serijskega morilca. Starši so doma tudi? Ja. Ist primek? Ja. Začeto in z mamo živite. Po 18 urah tavanja v globokem snegu Silvo Plut le pade v policijsko past. Veste, kako je to, ne? Strah je šel mimo. Ne? Sigurno vsak se boji takega norca. Silvo Plut je šele tretji dan v priporu, ko ga sojetniki pretepejo. Od takrat je v samici, kjer si na dan pogreba ljubice Ulčar prereže žile. Medtem pa primer Silvo Plut buri tudi politične duhove. Opozicija že spomladi zahteva odgovornost notranjega in pravosodnega ministra. Interna nadzora pokaže ta pomankljivosti. Izrečenih besed je veliko, posledic praktično ni. Julija se začne sojenje. Plut se v javnosti pokaže v povsem novi podobi, za katero stoji skrivnostna Nataša. Naslednjič preseneti s pismom sodnici, da ima vsega zadosti, da ga imajo za terorista, hujšega od Bin Ladna, piše. Sojenje popestri tudi Janez Rugel s predlogom o učlovečenju Silva Pluta. Sodišče idejo zavrne, Plut gladovno stavka. Zaman. In zdaj na kraj zločina. V hiši Dolgobrdo številka 4 ostal le še pes. Mirko Ulčar z otrokoma zaradi spominov, ki ga preganjajo v njej, ne more več živeti. Zdaj se stiskajo v majhni sobi pri Mirkovih starših. Ne le spominov, tudi strahov je še veliko, priznajo sosedje tu na Dolgem Brdu. In zato raje molčijo.